Vsi skupaj moramo prispevati k destigmatizaciji duševnega zdravja. Predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc Musar je s slavnostnim nagovorom odprla prvi festival duševnega zdravja, ki ga je pripravil Nacionalni inštitut za javno zdravje. Predsednica republike, častna pokroviteljica festivala, je ob tem izpostavila pomen duševnega zdravja za družbo in njen napredek. Ljubljana 18.5.2023. Sporočila za javnost govori. Predsednica Republike Slovenije je kot častna pokroviteljica pozdravila cilj festivala, ki želi ljudem različnih starosti približati vsebine, pomembne za krepitev in ohranjanje duševnega zdravja. Današnji tempo življenja prinaša številne stiske, ki lahko vodijo v duševne motnje, če jih pravočasno ne prepoznamo in zagotovimo ustrezne pomoči in podpore. To pa moramo zagotoviti poleg delovno aktivnemu prebivalstvu tudi otrokom, mladostnikom ter starejšim, če omenim samo nekatere najbolj ranljive skupine prebivalstva. Takojšnja strokovna pomoč je zato ključnega pomena, je poudarila predsednica Pirc Musar, ki meni, da moramo vsi skupaj prispevati k destigmatizaciji področja duševnega zdravja. K temu bi po njenem mnenju lahko prispevali vidni in ugledni posameznice in posamezniki, ki bi javno spregovorili o svojih duševnih stiskah in o tem, kako so se z njimi soočili. Predsednica republike je v govoru poudarila tudi pomen večje prepoznavnosti različnih oblik pomoči, ki so na voljo ljudem, ter nujno ureditev in skrajšanje čakalnih dob na obravnavo pri strokovnjakih, ki jih občutno primanjkuje. Na tem področju zelo zamujamo, kar pa ne sme biti izgovor, da ne naredimo vsega, da z različnimi politikami ne omogočimo izobraževanj in predvsem sredstev, da ta kadrovski manko čim hitreje začnemo zmanjševati. Nekaj dobrih ukrepov, kot je recimo povečano število razpisanih specializacij za področje klinične psihologije, je že bilo sprejetih, a pred nami je celovita reforma področja zdravstva, ki mora vključevati tudi področje duševnega zdravja, je bila jasna predsednica Pirc Musar, ki ocenjuje, da bodo dobri načrti, povezani s centri duševnega zdravja, ki se ustanavljajo in so dobra pot k odzivu na vse večje potrebe ljudi, zaživeli le z dovolj usposobljenega kadra. Ob koncu je predsednica republike posebej poudarila tudi vlogo družine, interdisciplinarnega pristopa in medsektorskega sodelovanja na področju duševnega zdravja. To zavedanje po njenih besedah odraža tudi Festival duševnega zdravja. Leto 2023 je vlada Republike Slovenije razglasila za slovensko leto duševnega zdravja.